Moje ime je Miha Zajc, sem nogometaš Olimpije. Čisto veselje je ekološka in humanitarna akcija za pomoč otrokom in družinam v stiski. Vsakdo lahko pomaga, če med 16. in 21. marcem prinese na vsa zbrana mesta v Sloveniji odpadni material. Več o akciji lahko preberete na www.čistoveselje.si. Gre za otroke s čustvenimi in vedenjskimi motnjami za počitnice.